Lepo pozdravljeni v novem podcastu Zevo. Danes pa o temi, ki nas spremlja v resnici vsak dan, pa se je pogosto sploh ne zavedamo. O naši podobi. Kaj sporočamo z oblačili? Kako vplivamo na ljudi brez besed in zakaj je osebna urejenost pomemben del naše profesionalnosti? Vesela sem, ker je danes z mano izjemna gostja, Lea Pisani, strokovnjakinja za celovito podobo osebnosti z več kot 30 let izkušenj, predvsem pa je to ženska, ki vem, da mi bo iz prve roke lahko zelo veliko povedala o sami kulturi oblačenja. Lea, lep pozdrav in dobrodošla pri nas v studiu. Hvala za vabilo. Zelo sem vesela, ker je danes ta studio še bolj pisan in barvit in toliko enih barv si prinesla v naš studio, ker smo se seveda že pred začetkom snemanja pogovarjali tudi po telefonu, v katero smer bova šli s tem pogovorom. Sem rekla, se mi zdi, da glede na to, da bo veliko tudi o barvah in da bova morda na hitro probali prikazati, kaj pomeni, kako testiramo, katera barva nam paše, najboljše, da sem kar čim bolj nevtralna v črnini. A sem zgrešila? Zelo ti paše črna. Si ena redkih, veš, ko ti paše črno-bela kombinacija in še lepše nisi naredila črno-belo, ampak črno-krem. Tako da to ima zelo lepo koloristiko, kontrastno in lahko, torej točen takšen barvni tip lahko nosi črno-belo. Čestitam zadetek. Sem se bala tega začetka, ampak super, zdaj greva lahko sproščeno naprej. Ja. Lea, kako bi razložila, kaj pomeni pravzaprav tako zelo na preprost način celovita podoba? Niso samo oblačila, ne? Ne, celovita podoba gre res veliko dejavnikov, ne, ki pripeljejo do celovite podobe. Torej, zagotovo govorimo o naravnih danostih, ne, torej oblika postave, oblika obraza, koloristika. Potem, kaj želi človek projicirati svojo podobo? Kakšen je njegov način življenja, kakšen je njegov način dela, v katerem okolju dela, kakšne so njegove ambicije, kakšni so njegovi cilji. Ne? Tako da je en tak skupek dejavnikov, ki vplivajo na celovito podobo in zato je tudi moj slogan več vem, manj potrebujem. Ne? Torej, jaz resnično želim mojim strankam dati veliko informacij in se tudi sama veliko izobražujem in pravim, da jim nastavim ogledalo. Zato, da se dejansko zagledamo in da vidimo, ne? Ker včasih se mi zdi, da se morda uredimo, mislimo, da smo se uredile in smo recimo kar nekaj truda tudi v to vložile, ne? Pa morda, ko gremo v doma, to še v redu zgleda, potem pa, če bi nas v neki situaciji nekdo fotografiral in bi naknadno pogledali to fotografijo, bi pa rekle, mogoče pa le ni bilo tako zelo dobro, ker smo recimo doma se gledali v stoje pred ogledalom, tam smo recimo sedele in tako naprej, ne? So neke zakonitosti. Ja, ko se mi postavimo pred ogledalo, zdaj so to besede profesor Trstenjaka. Ko se postavimo pred ogledalo, vidimo podobo, kakršno bi želeli videti. Vidimo podobo, kakršno mislimo, da drugi vidijo na nas. Tista realna je iznekažena tudi zato, ker se ne vidimo od strani, ker se ne vidimo od zadaj, ker zraven ni mimike telesa, ni barve glasu. To pa potem še jaz dodajam. Ni mimike telesa, ni barve glasu in dejansko sami sebe ne vidimo. Tako da idealno bi bilo, če bi imeli klon. Ne? To bi, ne, zato pravzaprav jaz tako svetujem ljudem. Ne? Meni je tako zelo jasno in tako zlahka jim svetujem, ampak ko se moram zase odločiti, je pa tudi zame težko zase se odločiti. Ko se jezim, pa kako se ne vidim točno, kako se ne moram odločiti med enim in drugim tako hitro kot za stranko, na primer. Ne? Ker seveda vidiš popolnoma z drugačnimi očmi kot sebe potem. Ne? Človek bi rekel, da strokovnjakinja kot si ti je pa potem vedno urejena od glave do pet. Seveda, da ne,
ampak res pa delam na tem, da imam usklajeno garderobo. Ne kupujem smeti. Zelo enostavno. 100-krat premislim in spravim račune, to tudi svetujem strankam. Spravite račun, nesite nazaj. Nočemo imeti neuporabnih oblačil v omari. Zdaj, problem pa je, zato v bistvu je idealno, če kupimo v trgovini v Sloveniji ali pa blizu, naprimer nas, ne vem, da lahko nesemo nazaj. Problem pa spletnih nakupov je, da naprimer spletni trgovec ima z našim paketom, ki ga pošljemo nazaj, približno 24 € stroškov. In če mi kupimo zelo poceni oblačila, se njemu ne splača pogledati teh oblačil, a smo jih morda strgali, a so zmečkana, ali imajo neprijeten vonj. In enostavno gre res to v sežig. A odmet sežika, njim se ne splača, to morajo dati nazaj na net, vse to pregledati, se ukvarjati s tem. In če je to res izdelki zelo, zelo nizkocenovni, se to ne delajo. Zato, naprimer, zagotovo pa tiste trgovine, spletne trgovine, ki imajo tudi fizično trgovino, zagotovo grejo ta oblačila nazaj v trgovino. Tako da ja, če se spet povrnem na to tvoje vprašanje, ja, želim res imeti usklajeno garderobo in pravzaprav zjutraj je zelo stresno, če nimaš usklajene garderobe. Tako, če imaš usklajeno, pomisliš, danes je pa tako vreme, bi se pa dobro počutila v teh hlačah. Pa že vse naprej veš, kaj imaš za zraven, ker si kupila komplet usklajenih oblačil. Zjutraj ob 6 ne bomo delali stylinga. Res je. In to ne pomeni, da zdaj nekdo, ki recimo bi rad imel dajmo reči, dobro kulturo oblačenja, ki bi rad imel dobro organizirano omaro, ki bi imel rad manj stresa ob 6 zjutraj kaj obleči, da pa mora vse, kar že ima v omari, završiti in na novo vse kupiti. Daleč od tega, seveda se verjetno zelo veliko, neverjetno, vem iz lastne izkušnje, da se zelo veliko da narediti že z obstoječimi oblekami, ki jih imamo, pa jih morda nikoli ne bi skupaj skombinirali. Glede na moje izkušnje, naprimer z strankami, velikokrat, če so to res oblačila hitre mode, spravim, da nimajo duše in nekako res, marsikakšna stranka reče, jaz bi dala kar vse iz omare, pa vse na novo. Če imaš ti dobre kose v omari, absolutno ne želiš dati tega proč, ker rabiš, ker imaš rad kos, ker ga potem tudi pravilno neguješ, ker želiš, da bi čim dlje trajal, ker se dobro počutiš v tem kosu. Če si pa slabo kupil, pa res želiš kar vse proč, pa na novo. Tako da, zagotovo lahko iz omare naredimo kombinacije, če imamo veliko časa. Če imamo veliko časa. Ali to pomeni le, da dejansko več vem, manj potrebujem, v smislu seveda, ko se na tem področju bolj izobrazim, ko dobim več koristnih informacij, je moja omara manj polna, pa ima tiste kose, ki so res kvalitetne. Ali bi tukaj mogla potegniti tudi, da je enako dražji kos, nujno boljša kvaliteta, boljša kultura oblačenja? Ni rečeno. Jaz mislim, nisem proti hitri modi, ampak nekako, v mejah bi rekla. Če vi kupujete izdelke hitre mode in če kupite komplet usklajenih oblačil, ki jih potem nosite do izrabe, potem je to sustainable. Torej, nositi do izrabe katerikoli kos. Tako da, po mojih izkušnjah pa zagotovo imaš rajši kos iz naravnih materialov. Včasih rečem za kakšen kos tukaj, pa je nekaj ljudi mislilo, ko v bistvu nov kos je nov proizvod.
Je nov proizvod in če tukaj tekstilna industrija je tako, se mi zdi, zaradi te hitre mode postala na en način usovražena in necenjena, ampak tukaj, naprimer, za enim dobrim kosom je najprej dober material, potem barvila, ki niso škodljiva, potem so modelarji, tisti, ki delajo kroje, pa to so večji frajerji kot oblikovalci. Kako narediti kroje za konfekcijo, ne? Da pristaja večino ljudem, to je zelo zahtevno. In seveda tudi oblikovalci. Tako da je tukaj ogromno enega znanja ljudi, ki so študirali, ljudi, ki so potem nabirali vse povsod izkušnje, ne? In potem dobiš en kos, kar res rečeš, res, kako je lepo narejeno, ne, kako je lepo zašito, kakšen material. Italijani, pa bi rekla, bolj v moški imajo boljše materiale kot ženske, ne, večinoma v trgovinah. Ja. In naprimer, samo v Italiji sem doživela, naprimer, da je moški rekel, poglejte, kakšen material, prodajalec, ne, in ga dal v obrazu in prav tako, ne, si dotaknil z materiala, a ni to božansko, ne. Tako da, ja, zato pravim kultura oblačenja, zato spoštujem, ali pa moramo spoštovati to tekstilno industrijo, ne, ki dela dobro. Kako pa bi ocenila kulturo oblačenja v Sloveniji? Na splošno, ne samo pri tistih izjemah, za katere vemo, da so tudi na pozicijah, da so tako oblečeni. Jaz bi rekla, da smo tako kot ostali Evropejci, da smo tako zelo v povprečju. Povprečna Slovenka ima 80% oblačil v omari, ki jih ne nosi. To si verjetno že prebrala marsikje, ne, kar sem napisala, ampak to konstantno preverjam na seminarjih, naprimer. In se smijimo, čeprav niti ni pol na konec koncev smešno, ne, več, ne. 80% oblek v omari in zdaj, naprimer, če naredimo to mini račun, ne, finančni strokovnjaki pravijo, da bi morali potrošiti, da bi bilo v okvirih razumnega trošenja, če bi potrošili 5% mesečne plače, to je na eno povprečno mesečno plačo 50-60 evrov na mesec, okrog 700-800 evrov na leto. In zdaj, če smo se mi tega ženske se tega ne držimo, ne? Tudi če kupujemo poceni bomo pa zato kupile več, ne? Ja, ja. In če ste vi 80%, 70-80% slabo kupili, je to v 7 letih skoraj 4.000 evrov, ki jih vržemo v zrak, oziroma niti ne v zrak, v zemljo, ne? Poljester razpada 200 let. To so res številke, ja. Ja. Kaj pomeni dober kos oblačila? Lahko? Za določeno osebo. Torej, ki ga je težko dobiti. Ni enostavno. Ni, ne? Ne. Greš velikokrat čez mejo? A je, če gremo velikokrat čez mejo? Ja, v smislu nakupovanja? Ne. Imam pa stranke, ja, določene stranke, ki gremo čez mejo, so določene brendi, sploh za moške, naprimer, ki jih v Sloveniji ni, ne. No, in pa malo, ne rada kupujem v outletih. Ker se mi zdi, da outleti, da nas te blagovne znamke malo vlečejo za nos, ne? Da v bistvu izdelujejo oblačila za outlet. Da to niso, ampak niso vsi outleti takšni. So določeni, ki imajo resnično prejšnjo sezono, in ker poznam kolekcije, ne? In res, ko pridem, točen vem, da so to oblačila iz prejšnje sezone. Velikokrat pa tudi ne, pa lahko tudi če se spet pri tipanju, ne, lahko tudi začutimo, da gre za slabšo kvaliteto. Ne? Kakšno je bilo že vprašanje? Vprašanje je bilo, kaj je dober kos, recimo. Dober kos. Torej, da nam ustreza barva, ne? Da nam ustreza material. Material lahko mehek, lepo padajoč ali pa tok trd. Da nam ustreza kroj. Da se v oblačilu dobro počutimo. V oblačilu se moramo dobro počutiti, ne? In seveda, da uspemo narediti komplet usklajenih oblačil oziroma styling, ne?
Tako, torej, jaz zase rabim za en styling rabim od 3 do 4 ure. Ne? Za stranko veliko manj, ker jo vidim sebe, sem že rekla, ne, kako sami sebe težko vidimo. Ne? Tako da to ni enostavno, ne, da dobiš. In še nekaj. Ne? Najboljši kosi so v začetku sezone. Zdaj, te blagovne znamke hitre mode imajo, 50-60 kolekcij. Medtem ko druge blagovne znamke, ki niso del hitre mode, imajo pravzaprav pomlad, poletje, jesen, zima. Torej 2 osnovni kolekciji, pa določene fleše še, seveda, pol pridejo zelo poletni kosi, pol mogoče še junij. Ampak zdaj lahko narediš kombinacijo usklajenih oblačil, imaš vse velikostne številke, imaš barve, ne? In zagotovo je malo dražje. Samo, če mi razmišljamo o tem, da kupimo komplet usklajenih oblačil, oblačila, ki jih imamo radi, jih z veseljem nosijo, ustrezajo vsem parametrom, mi do razprodaj smo to že oblekli več kot 6-krat in spet je to že totalno nad povprečje, ko običajno danes v povprečju se en kos oblačila obleče 6-krat. In zdaj, če gremo naprimer pa na številke, da jaz kupim komplet usklajenih oblačil, ki ni del hitre mode, bom dala 250 €, mogoče, ne? Pa lahko seveda tudi več. To pomeni že odločitev, to pomeni, da se že moram odločiti, ne? Si moram vzeti toliko časa in reči, zdaj bom pač investirala v to. Ne? Veliko hitreje pa kupimo eno majčko za 30 €. Ne? Ampak zdaj, če midve zračunava, ne, da tista majčka za 30 € jo ne nosim, je dejansko na nošenje me stane 30 €. Ne, če smo jo oblekli samo enkrat. Če imamo pa mi drag komplet usklajenih oblačil, ki smo ga oblekli 20-krat, nas pa na nošenje pride manj. Ne? Ja, treba je seveda narediti potem tudi malo računice, ne? Kot radi rečemo, ne pa samo se ustrašiti, 250. In tako kot si rekla, za 250 €, če si zdaj le sebe predstavljam, da sem v neki trgovini in da mi je res en styling všeč, ga ne bom kupila tako impulzivno, kot kupiš kakšen kos hitre mode. To je tudi varovalka potem, ne, da se ampak to je v bistvu treba sprejeti odločitev. Okay, od danes naprej kupujem komplete usklajenih oblačil. Vem, da bom mogla investirati, grem na začetku sezone, si dam v koledar, ne, in potem imaš v 2 letih super garderobo. Točno to, ja. Saj nikjer ne piše, da je pa to treba zdaj v eni pomladi vse urediti, ne? A veš, kaj je zelo dober pokazatelj dobre garderobe? Pakiranje kovčka. Če imaš ti dobre komplete, to narediš takoj, ne? Če pa ne, tako da, naprimer, moški običajno veliko hitreje spakirajo. Ja, res je. No, moj sistem omare se je pred kakšnimi 2 leti spremenil do te mere, da sem se tudi mogla vzeti v roke, bom zdaj kar priznala. Vzeti v roke ravno zaradi tega, ker je bilo ne zelo veliko, ampak kar nekaj kosov, ki so se znašli v omari, pa mogoče niti kdaj sploh ne vem, kdaj so se znašli, ker mimogrede so se, ne? In tam tudi obstali. Sem potem se odločila, da pač vendarle sem imela zjutraj preveč stisko in premalo časa, ravno iz tega sem potem izhajala, da pač je to brez veze. In takrat dejansko vsa tista oblačila, ki jih nisem, šla sem po izločanju, sem to lansko leto oblekla, vsaj enkrat nisem za stran. Bravo, to je dober sistem. Ker če nekaj šparamo nekaj, mogoče bom pa kdaj, ne, sem ta oblačila podarila, no, potem sem pa v bistvu dejansko si omaro uredila na sistem, da imam že po obešalnikih stvari, ki pašejo skupaj. Čestitam, to je pa... In to je zdaj sistem, ki se ga držim, da ko uperem, polikam in tako, da tudi tako nazaj zlagam, vedno mi sicer ne uspe, me pol tam kupček malo počaka, pa pol nadoknadim, ampak res je lažje. Res je lažje, kot človek zjutraj, a ne samo v bistvu vzame iz omare, bolj sam pogledaš in razmisliš, kakšno vreme bo, pa kaj mi danes
pa še imeti na sebi, ne? A sem zakrilo ali nisem in tako naprej. Ker od tega je pa zelo odvisno. Od našega počutja. Absolutno, mi se moramo dobro počutiti v obleki. Tako, ko stranke opogumljam tako, da jim rečem, pospravljanje garderobe je trening v odločanju. Ne? Zelo, ja. In se mi zdi, da če si daš moč s tem, a se bom odločila, a se ne bom. Ne? A sem odločila ali nisem, saj obleke lahko. Ne? Tako da si moramo dati prav res pogum, korajžo, odločitev. Tako da mislim, to je lahko tudi traumatično. Ne? Jaz imam stranke, ki imajo tako resnično, tako zdaj sem se spomnila na eno, ki je imela res zelo veliko oblačil v omari in se ni mogla ločati od teh oblačil. In sem ji jaz pomagala in ona je bila res pripravljena. In to je bilo ogromno obleka, ne, iz desetletja nazaj. Tako da že za malo to čustveno navezanost na nek način. Ja, tako da res smo različni in kultura oblačenja, ne tudi, naprimer, obleka, ali pa mogoče, ko sem jaz začela delati kot image consultant, se je vsem zdelo tako nekaj, ne, nekaj se ukvarja. Ne. Jaz to moje delo od vsega začetka jemljem zelo resno. Ne. In mi ogromno denarja potrošimo za obleke, ogromno časa za obleke, ogromno časa za premišljevanje ali pa tudi prepiranje. Ne. In je res dobro, da o tem nekaj vemo. Koliko časa moramo delati za naše obleke. Ne? Tako da je ta veda, ne, ta image consulting, se pravim, ves čas se izobražujem, se izpopolnjujem in dejansko želim čim več informacij dati ljudem, da jim pomagam, da v bistvu to ni neko breme, ampak en normalen del življenja, ki jim olajša, pravzaprav obleka tudi odpira vrata in pomaga lepše in boljše živeti. Ne? Ravno to je moje naslednje vprašanje. Ne? Pogostokrat slišimo, da obleka naredi človeka. Ja. Jaz, kadar pri svojih strankah, ko jim pomagam pri javnem nastopanju, pri komunikaciji na splošno, velikokrat pridemo do te teme, a ne? A zdaj pa moram jaz obuti visoke pete za ta nastop, čeprav jih sicer ne nosim. A ne? In ta rek, obleka naredi človeka, jaz vedno potem nekako razložim tako, zato ker daješ z obleko nek prvi vtis, z neko svojo urejenostjo, a ne? Pa vendarle to ne pomeni, da se daješ v čevlje, primer čevlje, ki jih niti ne znaš nositi, jih ne želiš nositi, samo zato, ker je situacija takšna, da se od tebe pričakuje, da jih imaš. A jim to narobe razlagam? Ne, v redu. Ker izhajam iz sebe. Ja, obleka je, mislim, čevlji so osebna izkaznica, naprimer, če smo pri čevljih. In ljudje podzavestno analiziramo druge, nekateri zavestno, jaz seveda zavestno, drugi podzavestno in na podlagi podobe ugotavljamo osebnostne lastnosti. Človeka pogledamo v oči, zelo veliko ljudi pogleda človeka v čevlje. Gre za osebno urejenost, ustrezno velikost oblačil, nezmečkana oblačila. No, prej sem te hotela pohvaliti, ker si rekla, da likaš oblačila, čestitam. Ni več veliko mladih, ki lika oblačila. Tako da, če tisti, ki ne likajo oblačil, verjetno nimajo naravnih materialov, ne, in zato pol tako, ja. No, in zagotovo smo vsi pravzaprav image consultanti, ne, analiziramo in je prav, da se prilagajamo. Mislim, da prilagajanje ni podrejanje, ampak želja po dobri komunikaciji. Ampak zdaj, če se recimo ostavim ravno pri tem, ne, da je nek dogodek, kjer recimo, ne vem, dajva reči, da je neko srečanje, ne vem, za zdravnike, in se na nekem kongresu, recimo, da v narekovajih pričakuje, da ko nastopaš, da si v visokih petah. Zato, ker so vse ostale tudi v visokih petah. Ne? Ampak zdaj, če imava neko žensko, ki pa vendarle ne nosi pogosto visokih pet in je bolj športen tip, recimo ženske, ne rabi biti v petah samo zato, da bo urejena. Lahko je tudi brez visokih pet ženstvena, urejena. Seveda.
Seveda, absolutno. Tako da, naprimer, to je tudi zelo odvisno od sloga oblačenja. In zagotovo je te, naprimer, pete so tako, zdaj je vedno manj pet pravzaprav, ne. Vedno bolj želimo biti tudi imeti udobne čevlje, ne. Seveda je veliko sneakerjev zdaj tudi, ampak nekako še vedno tudi jaz propagiram čevlje, usnjeni čevelj, ne. In to so lahko za ženske balerinke, so lahko, ne vem, ali pa srednja visoka peta. Veliko se je spremenilo v zadnjih letih, tudi na teh kongresih so ljudje oblečeni zelo sproščeno. To je ta raven oblačenja, smart casual, sproščena, elegantna raven oblačenja, ki je zelo zahtevna, ne. Torej, če smo oblečeni sproščeno, še ne pomeni, da smo v kavbojkah, ne. Lahko tudi izdelamo en zelo dober styling, komplet usklajenih oblačil, ki ustreza nam, našemu slogu oblačenja. Tako da, res se je veliko spremenilo. Kako pa ženska sploh najde svoj slog? Ker ga ima. Aha. Ga ima. Vsaka ženska ima svoj slog. Ja. Jaz pravim, da ga ubesedimo, v bistvu na svetovanju analiziramo ta slog oblačenja. In imam en tak zelo lušten vprašalnik še iz Londona, ki je zelo preprost, bi rekla, ampak učinkovit. In na podlagi tega določimo kombinacijo, vedno smo kombinacija slogov. Ampak meni se zdi zanimivo, ker velikokrat ne poznamo te sloge, ne. Zato jaz tudi ženski in moškemu vse sloge razložim, ne. Torej, imamo naraven slog, klasičen slog, dramatičen slog, kreativen slog, romantičen slog. Tudi moški imajo romantičen slog, ne. Kaj pa bi za žensko bil dramatičen Dramatičen. Slog? Črni lasje, rdeča šminka, velikokrat je višja, mogoče malo tudi močnejša, brokat, žamet, absolutno črna v kombinaciji zlato in vijoličasto. Zdaj sem opisala ekstrem, ne? Ja. Ampak to so ženske, ki imajo rade večji nakit, večja torba, ali pa mogoče tudi malo retro delujejo, kakšen mogoče starinski nakit. Čipka, vezenina, tako, ja. Odlično. Ne bi nikoli pomislila, če bi kakšno takšno videla, da bi pripisala dramatičen. Ja, sej mogoče ta beseda, ne vem, če prav dobro, ker dramatičen, mislim, ta beseda zame absolutno ima pozitivne konotacije. Sem pa opazila, da ne za vse. Ja, da mogoče kdaj v negativo pomislimo, ne? Ja. Zdaj, to, kot sva rekla, vsak ima svoj stil, da ne bova zdaj moške dajale ven, ne, iz te zgodbe. Zelo všeč mi je, bom zdaj kar pokazala, knjiga Ravni oblačenja oziroma Dress Code. Knjiga, za katero sva se pogovarjali, da je tako kot kuharska knjiga, ne. V vsaki hiši, v vsakem stanovanju bi morala biti, zato da si lahko z njo dejansko pomagamo. In kaj je tisto, kar je meni v tej knjigi, kar me je res pritegnilo, je ravno to, da je takšna razpredelnica, s katero si lahko dejansko pomagamo, ne? Pogledamo, kakšna je priložnost, morda kakšni so tuji izrazi za to, ne? Ker včasih smo lahko povabljeni kam oziroma so tuji izrazi, večinoma. Tako, ne? In morda potem niti ne vemo, zakaj gre. In potem določeni predlogi, kaj skupaj, kako skupaj in tako naprej. Tako kot en plonk cegelca, ne, v domači kuhinji, da lahko, oziroma v domači dnevni sobi, da lahko hitro pogledamo. No, potem pa tudi dejansko različni slogi, različne priložnosti, ne. Zdaj, te ravni oblačenja držijo, ne, preverjani, vsakokrat preverjam. Je pa res, da uporabljamo vedno nižjo raven oblačenja, ne, tako da mislim, da zdaj nižje kot od smart casual v večino življenjskih dogodkov, mislim od poslovnih, dnevnih, bi rekla, ne bomo šli, a ne, dejansko se je pa res v zadnjem obdobju zelo veliko spremenilo. Tako da tukaj je zelo pomembno, mogoče bi prav vašim poslušalcem, gledalcem sporočila,
če dobite pripis vabilu, kakršenkoli, ali je to formalen pripis, kot so moji, torej 12 strani oblačenja od fraka do športne obleke, ali pa včasih pripišejo tudi samo želje, naprimer bel klobuk, rdeči čevlji, barve. Se moramo te želje 100% držati. Iz spoštovanja do gostitelja, iz spoštovanja do dogodka. Velikokrat se nam ne zdi ok, ali pa zahtevno. Tudi, naprimer, ali pa tisti, ki pa pripišejo želeno oblačilo vabilu, tisti imajo pa sploh veliko odgovornost. Torej, s tem želiš pomagati in ne obligirati. Ne napišeš nekaj, za kar veš, da bojo imeli potem težave udeleženci, ali so to poslovni dogodki, ali so to slovesni, protokolarni, ali pa čisto domači dogodki. Tako da preden zapišeš, 1000krat premisliš in pa potem, ko se odločiš, naprimer, ko dobiš vabilo, res se tega. Ljudje velikokrat niti ne preberejo, ne vedo, da obstaja dress code, ne vedo, da so to pripisi in lahko tudi, in se tega torej držimo, in lahko tudi vprašamo gostitelja, kaj pa to pomeni. Tako da, tega je v svetu veliko, tudi pri nas. Sploh za poslovne dogodke, ker mi želimo, je določen poslovni dogodek, ki je, v Bohinju, nekje v naravi. In na način moraš sporočiti ljudem, da so to oblačila, ki so sproščena, za pač kongres, pa popoldne, ker greš na izlet, se oblečeš v takšna in takšna oblačila. Zato, da pomagaš ljudem, ker si ne predstavljajo, kaj jih čaka, kam bojo prišli. Točno tako, ja. Če bi recimo bila ti povabljena na en tak sproščen dogodek v naravi, bi prvo, kar bi pomislila, da bi oblekla za takšen dogodek, bilo kaj? Sproščen dogodek v naravi. Zdaj, naprimer, če govoriva, da je to kongres, da je vseeno v enem hotelu, in v upanju, da bi bilo napisano smart casual, sproščena, elegantna, raven oblačenja, bi pač oblekla in komplet teh oblačil, ker to itak vsak dan nosim. Kaj pa za piknik? Ne bi pa oblekla sukniča, Sem ne sodi suknič, razen pokvarjen. To je tisti, ki je hibrid med klasičnim pa jopico, elastičen suknič, naprimer. Tudi moj je malo pokvarjen, zato ker ima 3/4 rokava. Ker ni klasičen z dolgimi kot moj. No, ampak dobro, to je izraz malo tako. Tako da, če bi bilo pa to v naravi, bi bilo pa tudi potrebno napisati, da so to športna oblačila, pa si pač oblečeš neke pohodne hlače, pa je odvisno seveda tudi, zdaj imava veliko vprašanj, kakšno obdobje leta je to, pa kaj bi tam počeli, pa tako naprej. Ampak tako kot si rekla, za vsak dogodek, za vsako priložnost se lahko uredimo, ne nujno, da zdaj to pomeni, da moramo biti pa od glave do pet vedno pretirano urejeni. Ne vem, če je to zdaj čista prava besedna zveza. Želela sem bolj to poudariti, da to zdaj ne pomeni, da nas pa mora vsako sekundo našega življenja bremeniti to, kako izgledamo, ker to pa potem tudi nismo nič prav zelo s tem naredili, ne? Ja, seveda. A veš, ta meja se mi zdi, da je fino, da jo vseeno imamo v sebi, da smo urejeni, da oddajamo neko to urejenost svetu, hkrati pa, da nam to zdaj da nas to ne posrka preveč notri. Seveda, seveda, mislim, to verjetno misliš o nekem make-upu, enournem, ki za vsak dan ali ne vem, tako. O tem govorim, oziroma o tem, da se potem kdaj kdo imaš občutek, tukaj se mi zdi, da so ženske vseeno, smo bolj v tem krogu, da se potem niti ne znaš sprostiti v neki trenutni situaciji, ker si pač obremenjen s tem, a so lasje na pravem mestu ali niso, a sem že kaj malo odmeka. To, bolj sem to imela v mislih, da je pa vseeno fino imeti to neko ravnovesje. Kako bi opisala ali pa kaj bi rekla, koliko
imaš recimo med strankami žensk, ki skozi življenje, skozi kariero, pa mogoče materinstvo, pa gospodinjstvo in tako naprej, izgubijo stik s svojo ženstvenostjo. In bi jo rade spet morda na nek način vzbudile. Koliko se ti zdi, da imamo ženske v Sloveniji dovolj te ženstvenosti še v sebi? Vem, da je to zdaj težko tako na splošno, ampak morda tako, kaj opaziš pri svojih strankah. Večinoma moje stranke tako gojijo to ženstvenost. Sem se pa zdaj spomnila na eno gospo, ki je prišla in sem jo to v tem spodbujala in sva tudi veliko naredili, sva šli tudi po nakupih in tako. In vem, da na svetovanju pa je skoraj jokala, ker sem jo v bistvu tukaj spodbujala, pa sem je nekako odkrila tisto, kar je enkrat bolj negovala, naprimer. Tako da, mogoče še ena taka zanimivost, ko si me spraševala politika pa volitve. Sem govorila z nekom, ki pravi, da je v Bruslju zelo jasna meja med ženskami v političnem svetu, ki so levo usmerjene oziroma desno. Da tiste, ki so desno, so bolj ženstvene. Bolj skrbijo za svojo podobo, imajo bolj se ličijo, ne? Leve pa velikokrat pridejo v kavbojkah, torej barefoot čevlji, sneakerji. Tako da to me je tako presenetilo, ne? In sem začela, mogoče zdaj sem tudi, tako bi rekla, vrgla in v kost vašim slušateljem, gledalcem, ne. Tako da, nekako zdaj naprej pa ne bi želela soditi, ampak bi samo rekla, kako je dejansko moda ali pa videz zelo veliko govori, ne? Ali pa kako je moda odraz časa, če greva zdaj v trgovino, koliko je barv, ni barv, ne? So vse nevtrali, ne? Nevtralne barve. Zelo malo barv tudi za letošnjo pomlad. A se bojimo barv? Boji stanje v družbi. To je stanje v družbi. In ne, da se bojimo, želimo barve po eni strani, a ne po drugi strani so pa to, je varna izbira, racionalna izbira. Rjava barva je po desetletjih bi rekla, da je moderna. Ne? Rjava barva je zelo prijazna, dostopna, komunikativna, ampak nič ekstravagantna, nič dramatična. Mislim, ženska z dramatičnim splovom rjave barve sploh pogleda, ne, naprimer, ne. In ni slovesna, ne, rjava barva ni slovesna. Tako da, ko grem na izobraževanje v Anglijo, mislim, da imajo oni več barv, tako imam občutek, ne? Da je njihovi brendi, da imajo več barv kot mi. Mi imamo seveda v Sloveniji, smo zelo odvisni od italijanske mode, a ne, dober, seveda potem imamo hitro modo, ki je več ali manj povsod enaka, več ali manj, ne tako, ne. Ampak, trenutno barv ni. Včasih je bilo, tako se spomnim, ko smo se kdaj s prijateljicami pogovarjali, kaj obleči, kako skombinirati in tako. In je velikokrat prišlo do zaključka, ne, ta barva mi pa res ne paše in jo ne želim nositi in tako. Ja. In potem smo jo prepričali, ne, pa daj samo obleči, samo da vidimo, ne. In potem je oblekla, recimo ta kos oblačila in se še ni pogledala in je že bilo, ma ne, lej, kad ti povem, to res ni. In potem smo bile vse, ne, res je dober. In potem se je pogledala v ogledalo in je bila, pa se mogoče pa ni slabo. Neko prepričanje zadaj, zato ker nam morda nekoč nekaj v tej barvi ni bilo všeč. Kako je zdaj s temi barvami, če jih že imava tukajle? Barva, to je čutna zaznava, ki jo povzroča elektromagnetno valovanje. Ne, je izračunana, ne, da je dokazana, bom rekla. Ne. In že stari Grki so uporabljali kromoterapijo, ne, tako da dejansko barve vplivajo na nas, vplivajo na druge.
In barve, nepriljubljenost, nekatera barva ti je všeč ali ne. Sem imela par dni nazaj v studiu gospe, ki so delale v zdravstvu. Ne? In jaz jim sploh nisem smela niti pokazati zelene. Ne? Ne mi kazati zelene. Ne? Potem, naprimer, veliko ljudi ne mara vijoličaste. Ne? In profesor Trstenjak je zelo veliko raziskoval barve in še vedno se torej, ko razmišljam, ko se pripravljam, listam njegove knjige. Ne? Modra barva je bila in je še vedno najbolj priljubljena, ne? Torej po Trstenjaku. Ne? Tako da nekako je modra priljubljena, rumena tudi, ne? Rdeča, potem pa sekundarne pa manj. In tudi kombinacija sekundarnih barv menda, da ni najbolj pozitivna barvna vibracija. Ne? Ja, tako da, ampak to so pol te malo stranske ugotovitve, ne, vplivanja barv, ki pravzaprav mene tudi zanimajo. Ne? Tako da, drugače pa barve, ne? Kot je rekla tvoja prijateljica, ne, ti si jo videla v eni barvi, ne, ona pa pač ni imela še te izkušnje. Torej, to barvno analizo delam s pomočjo teh vzorcev na podlagi barve kože, oči in las. Torej, zakaj sem te pohvalila, ko si mi vprašala, sem dobro izbrala barve? Ja, ti imaš kontrast, imaš zelo lep kontrast med barvo kože, oči in las, imaš tudi lepo belo beločnico, bele zobe, ne, in ti krasno izgledaš v kontrastu. Tako da vse te bež odtenki, ne, tebe ni v teh bež odtenkih. Vedno, ne poudariš. Ne. Torej, imaš pa določene barve, ki so mogoče tudi samozadostni, ne, da ne potrebujejo kontrasta, naprimer te pariška modra, ne, je zelo lepa, ne, ki so jo napovedovali, ampak jaz jo še nisem videla v naših trgovinah. Ne. Potem pa seveda vsi lahko nosimo skoraj da vse barve. Ne. Kakšen odtenek ti pristaja, je pa seveda odvisno od tega, kakšen barvni tip si in kako nosiš barve. Ne. Zate je to pravilo delati kontrast. Svetlo, temno, v tem boš vedno zažarela, ker boš nadaljevala svojo naravno obarvanost. V čem je pa v bistvu štos? Ne? Torej, narava nas je pobarvala harmonično. In mi želimo nadaljevati to harmonijo zato, ker bolj izgledamo, koža izgleda boljš, oči dobijo lesk. In tudi drugi, ki te gledamo, veš, ko gledaš harmonijo, te to pomirja. Ne? Te to pomirja in se ti zdi lepo in harmonično in ne tako, wow, ko je lepo. Ne? Če greš pa v zelo močne kontraste ali pa res včasih res vidim, naprimer, kakšno žensko, ki je šla v zelo napačne barve ali pa šminka, ne, naprimer, ki res ne pristaja, ne, zmoti oko. Verjetno mene še bolj, ne, kako, ja, čeprav šminka, oprosti, ker te prekinjam, ampak šminka je pa res ena stvar, ravno v tem vikendu se je zgodilo, zato se zdaj tako smejim, kako je res napačna izbira odtenka šminke lahko meni osebno pokvari vse. Pa je vse super lahko, potem pa z neko mogoče, ne vem, pretemno šminko uničimo v bistvu ves trud, ne? Mislim, tako, sej... in pol na podlagi tega, ne, tukaj so tudi barvne karte, ne, a veš, te so light, tiste so deep, torej te so veliko svetlejše, tiste so veliko temnejše, ne, intenzivnejše, ne, in potem lahko s to barvno karto nakupuješ. Tako da, zanimivo, ne, ker to barvno analizo torej delam 30 let, ne. In če bi zdaj šla, naprimer, se izobraževati, je zelo težko, ne. Barvno analizo ni enostavno delati, ker zelo veliko dejavnikov vpliva na končni rezultat, pa ni veliko tipičnih barvnih tipov.
Ne? Tako da vedno se veliko pogovarjam s stranko, torej kako porjaviš, koliko je občutljiva tvoja koža, kakšno barvo las si imela, ko si bila mlajša, katere barve so ti všeč. Zelo veliko se pogovarjamo, ne, da pridemo do res pravega rezultata. Je pa potem to sistem tudi takšen, da v bistvu po tem, dajva reči, uvodnem pogovoru ali pa raziskavi osebe potem dejansko tudi te vzorce daješ k obrazu. Ja, dajem k obrazu, delam kombinacije, ne, si zapiše in seveda vsaka ženska dobi tudi to barvno karto, ki jo ima v torbici. Ne. Že samo s tem si lahko veliko pomaga. Ja, to je pravi več kot zlato, ne, ker imaš za celo življenje, pravilno nakupuješ, veš, kako dobro izgledaš. Je pa res, da z leti se nam tudi lahko koloristika spremeni. In sem imela prejšnji teden eno krasno gospo, ki se je odločila za temnejšo barvo las in daljše lase. Navkljub temu, da ni bila mlada, zelo mlada bi rekla, ne? In je izgledala čudovito in je dobila drugo barvno karto in je bila krasna, zelo zadovoljna, kar žarela je. Tako da, se spremeni, dejansko nas tudi narava svetli. Ne? Pač postajamo sivi, ne? In potem lahko, če pustimo svojo naravno barvo las, pač zagotovo delno vplivamo na našo koloristiko. Ne morem mimo tega, da te ne bi vprašala, glede na to, da sama nosiš zelo močna, izrazita očala. Ja. Tudi to ne paše vsakomu, ne? Kroj, važen je oblika, ne? Oblika, ne? Kakšna je oblika tukaj, je seveda odvisno od oblike obraza, ne? Pa veš kaj, če imaš tak bolj intenziven okvir, pol mal minimalizira gubice, ne? Tako da tukaj je trik. Od zdaj naprej samo še malo večja očala. Hecam se. No, ampak da se marsikaj, ne bom zdaj rekla skrit, ker zakaj pa bi skrivali, ampak mogoče malo prikrit ali pa mogoče kakšen detajl na obrazu. Harmonijo, ves čas pravzaprav iščeš neko harmonijo, ne? Ampak ni vsi, ne? Naprimer, prej sem omenila dramatičen slog, imaš pa kreativen slog, ženske s kreativnim slogom, njej pa harmonija ni pomembna. Ne? Ona pa uporablja vse barve, ne? O njej ni pomembna kakovost. Ne? Ona vrže vse v pralni stroj, ne? Zagotovo nima likalnika. Ne? Ona v bistvu je, bi rekla, tako svobodna ženska, osvobojena, nekako no rules, ne? Zelo posebna. Tako da te ženske pa redko kdaj tudi pridejo v moj studio, ne? Ker one so samo svoji stilisti. Ne? In nekako, ker malo koliko potrošijo, ne, se s tem ne ukvarjajo, ne, pa se to me ne zanima. Ne, pač meni je fino, da so barve, da uživam, da impulzivno nakupujem, to je pač del nje. Ne, se po drugi strani pa verjetno tudi taka svobodna duša, kreativka z novimi svežimi idejami. Ne, tako da. A pa bi lahko, Lea, se zgodilo, da bi takšen stil ženske, ker stil nosimo v sebi, tako kot si rekla. In zdaj recimo, kako težko je potem za takšno žensko, ko pa recimo, da dobi službo, ki pa je na nekem položaju, oziroma dajva reči v neki takšni, v takšnem poslovnem svetu, kjer pa se ne more tako več recimo oblačiti. Da je po nekem naključju pride v tako službo. Saj obe veva, da je to malo verjetno, ker jo take službe verjetno niti ne bi zanimale, ampak vendarle, če se to zgodi. Ali jo lahko preusmeriva in zamenjamo v celoti stil? Najprej to, verjetno v tako službo ne bi šla, oziroma če pride v takšno službo, če je delo všeč, če si ona želela torej biti v tem ambientu in to delati, potem se bo ona zlahka prilagodila. Razmišljujoči ljudje, ne, ki želijo, ker radi nekaj delajo, radi svoje delo, oni se zlahka prilagodijo. Njim ni težko. Pač, ne. Hočem dobro delati, hočem dobro komunicirati. Ne, tako da je lahko pa problem, če se ne želi prilagoditi, potem pa bo verjetno trpela. Mislim, veliko. Tako da, veliko
pove podoba, ne, tudi ko se ljudje pripravljajo za intervju. Ne. Razgovor za službo. Razgovor za službo. Zakaj gremo mi, zakaj nas povabijo? Zato, da nas vidijo. No. Ker selekcija sito je bilo prej že narejena. Seveda, izkušnje. Jaz imam veliko, mislim, zanimivih stran, ki tudi sprejemajo, so lastniki, direktori podjetij, ne, ki večinoma sami sprejemajo v službo. Ne. In oni pravijo to v momentu analiziraš človeka. Ampak ne gre za neke blagovne znamke, enourni make-up, ne vem kakšne. Mislim, gre za tiste impulze, ki jih dobiš z detajlov. Pravzaprav grozljivo. Ne? Kaj bi recimo, vem, da težko to odgovoriš na kratko, pa vendarle, če je recimo nekdo, ki se naslednji teden pripravlja za kakšen razgovor za službo, pa dejva mogoče reči, da je to neka služba, ne vem, morda javna uprava ali pa pač neko večje podjetje v neki pisarni, neko odgovorno delo, ki ga bo morda prevzela. Kaj je tisti prvi nasvet, ki bi ga dala, kaj zagotovo ne obleči in kaj ja? Vem, da je spet verjetno od sloga. Imam en nasvet, ki sem ga napisala tudi v knjigi. Se zapelješ kakšen dan prej tja. Aha. Vidiš, kje boš parkiral, koliko časa rabiš, ne, da prideš tja, ne, kje parkiraš in potem pogledaš, kako so ljudje tam oblečeni in se prilagodiš. Ne. Ker če ti prideš v eno zelo sproščeno okolje, kreativno okolje, oblečen v en kostim, obleko, zelo resno, poslovno, potem bojo rekli, ta sploh ne paše k nam. Ne. Torej, na ta način se prilagodiš. Drugače pa še enkrat, ne, urejene roke, torej predolgi nohti izgledajo nedelovno in tudi nehigiensko, to že vemo. Urejeni čevlji, brez blagovnih znamk. Ne? In ženske v glavnem vse uredijo, ampak naprimer moški, to se zdaj velikokrat pogovarjamo, naprimer na seminarjih, ko vprašam, poglejte, gospodje, koliko pa stane frizer, ne? 12 evrov, je to 15 evrov, ne? Rečemo, da je od 12 do 18 evrov. Zakaj ne greš na 3-4 tedne frizerju? Ne? Tako, mislim, lepo je komunicirati z urejenim človekom. Dajte si urediti obrvi, dlake na nosu, dlake na ušesih, dlake na ušesih. Ne? Tako deluješ urejeno, svežo, skrbiš zase. Ne? Če ne skrbiš zase, kako boš za druge, ne, kako boš kema, veš, če potem nimaš dovolj energije mogoče, veš, da komuniciraš, da delaš, ne. Tako da, no, in potem gospodom povem približno, koliko stane za nas frizer, ne. Lepo prosim, ne, koliko imajo manj, koliko časa, koliko denarja, ne. Tako da ženske večinoma imamo bolj urejeno frizuro kot moški, ne. Pa mogoče te blagovne znamke, vidni logotipi, ne, ni najboljša izbira. Ja. Ali pa tudi neka podoba, ki izgleda tako zelo, včasih rečejo, ta je pa prišla tako zrihtana, na sebi ima že enomesečno plačo, ta pa ne bo za nas. Ne. No, pa mogoče še sem imela en seminar, ki je udeleženec prišel, v bistvu ga je poslal šef, ne, da je pač neurejen in da ne gre na izobraževanje, to se redko da izvodi, da je prav tako. In on dejansko ni razumel, ne, ker je zelo mlad fant je bil, ne, in sem rekla, dejansko, ko greš v službo, mogoče zdaj se bo to ljudem slišalo ekstremno, ampak na začetku moraš investirati v garderobo, ko prideš ti iz faksa ali pa ne vem, iz kjerkoli šole, ne. Si bil oblečen v kavbojke ali pa v zelo drugačna oblačila, ne. Zdaj pa se vseeno, ne, moraš bolj zrelo obleči, ne. Še vedno večinoma je casual, so nesproščena, ne. In je to pomeni, da moraš investirati, ne, torej 2 mesečni plači, ne.
če hočeš imeti neko urejeno garderobo. Zdaj se vem, mislim, to je težko. Itak na začetku nimaš denarja, mogoče še kaj kupuješ. Ampak, naprimer, če hočeš dobiti ten podatek, je to. Tako da ta mlad fant je bil zgrožen, ne, da bo 2 mesečni da on plači. pač nič ne investira v svojo podobo, ampak to je kultura, ki jo dobimo doma. Velikokrat, to je in ta osebna urejenost, osebna higiena, ki je težava. Osebna higiena. Ne. To dobimo doma. Oblačenje za različne dogodke različno. Ne. To je ena velika popotnica, ne, za človeka in pač nekateri niso bili v tem vzgajani. In nekateri se zelo hitro preučijo, za druge pa to nov svet. Ne. In tisti, ki so, bi rekla tako, marsikakšen ni pripravljen tega sprejeti, so pa tudi določeni, ki so, ne, z veseljem to sprejmejo in se izobražujejo in sledijo, naprimer, mojim nasvetom. Je pa seveda tako, ne, da podoba zaposlenih v nekem podjetju je odraz tudi nekega podjetja, ne, sploh ko recimo poslovni partnerji pridejo in tako. Ja. Še vedno smo zelo vizualni, ne, še vedno najprej, kar opaziš, je ravno to. Ja. Res, tako da tukaj se kar trudim, ne. Sploh v IT-ju, ne, so oblečeni tako zelo sproščeno, so res samo kavbojke, ta majice, ampak nič narobe s tem, ne. Če si ti urejen, svež, vsak dan imaš svežo majico, da imaš čiste čevlje, urejene nohte, da greš, ne, moški na 3-4 tedne v frizerju, ne. Pol rečeš, lej, ker resnično, ta osebna ustrezna velikost oblačil. Ne? Ne, torej tudi v tem, ne, da rečeš, imam vedno kavbojke in majico, če si se potrudil, pa dobu kavbojke, ki ustrezajo tvoji postavi, kar je tudi zelo težko. Ne? Ne, in da so ustrezne dolžine, ne? Ustrezna dolžina kavbojk. Ne? Da vidiš, da imaš sneakerje, ampak da so mogoče celo usnjeni, da se pogledal, a je guma od spodaj ali je plastika pod plat. Ne? Da je zlikana majica. Da je zlikana majica, ampak to je res. Ne? Kako lahko kratka majica izgleda popolnoma drugače, pa je ista majica. Ne? Hvala. Prosim, ampak ne moram. Vem, da zdaj se verjetno marsikakšna ženska na drugi strani križa, ki naj jo posluša in si misli, kje imam še čas za to. Vem, tudi sama sem dolgo časa tako mislila, ampak res gleda drugače. Ampak, naprimer, malo jaz to primerjam s kuhinjo. Ne? Zdaj, enkrat je tako, se nismo veliko pogovarjali o tej pripravi hrane, pa res se je manj o tem pogovarjalo, pa manj časa se je temu posvetilo. Ne? Zdaj pa to v trendu in zdaj nam pa kar naenkrat ni več škoda časa za kuhanje. Ne? Tako da zdaj trenutno pač likalnik ni v trendu, ne? Ampak upam, da bo. Ja, veš, tako kot je v času korone, takrat smo vsi pekli kruh, pa z družmi. Tako veliko časa smo preživeli v kuhinji. Čudno, da takrat ni sej nismo za nič rabili, se to je pa tudi res, za doma pa res je bilo vseeno. Sej tudi, ne vem, posteljnino se je zelo lepo vleči v posteljo, ki je res zlikana posteljnina, ampak dobro, to je res skrajnost. Marsikdo bi rekel, ne, res ne. A imaš doma kakšno pomoč pri teh gospodinjskih opravilih? Trenutno ne. Trenutno ne. Trenutno zmoreš sama. Ja, trenutno ja. Kako si zahtevna do svojega moškega, kar se tiče urejenosti? Večinoma se torej pogovarjam s sinovoma, ne, o tem. In sem tako zelo ponosna na njih. Ja. One dva sta oblečena itak sproščeno, ampak moram reči, da je tako res jima je mar do tega. Ne? In vsekakor sta zelo trajnostno usmerjena v smislu, vesta, kaj želita. Absolutno tipata materijale. Prav včeraj sem imela s tam mlajši in spet debato, kje dobiti dobro t-shirt majico iz 100% montaža. Torej, kakovostne kavbojke,
Seveda nosita snikarje, ampak nosita usnjene snikarje, kjer je podplat guma, ne. Nosita celo pas v pasu. Tako da jaz tukaj v bistvu, tako bi rekla, da se naštejem to, da bi bile moje zasluge, one dva sta esteta, zagotovo pa je to bil zgled, ne. Mi smo se vedno za različne dogodke smo se uredili, ne. In v bistvu, ko se urediš, ne, ko se že urejaš, v bistvu se je takrat že priprava na dogodek, ne, to nekaj posebnega. Če greš pa na vsak dogodek v trenirki, pa življenje vse naravnost, ne, v bistvu ni nič mogoče nobene začimbe, ne. Točno to, ženske ponavadi že en teden prej začnemo s pripravo, ko razmišljamo, pa ko bukiramo potem, ne, ko rezerviramo frizerje in tako naprej. In dejansko, tako kot si rekla, stopnjuješ neko, ne ravno napetost, ampak ta notar, ne, to veselje do dogodka tako, na nek način. Ne? Ampak zato res se mi zdi, da potrebujemo moč, ne, življenjsko moč. Tako da vedno ženske potem spodbujam, dajte zdaj, ko ste v redu, ko vsi imamo težka obdobja v življenju. Takrat, ko si okej, daj skušaj urediti garderobo, skušaj najti stvari, v katerih se dobro počutiš, a ne, nekako, pa da imaš nek ritual jutranjega urejanja, ne, da ti pomaga, da tudi takrat, ko se ti res ne da. Ne da si mi upratljati, ne da si mi naličati, ne da si mi obleči, da takrat vseeno, ne, si rečeš, bom se, zato ker hočem dobro preživeti dan. In naša podoba vpliva na naša čustva. Dejansko lahko s podobo vplivamo na našo notranjost. In če to mi delamo konstantno, ne, če smo bili še v tem malo vzgajani, potem ti res lahko pomaga živeti. Zdaj sem takoj dobila asociacijo na materinstvo, na tisto prvo leto, ko si doma z otročkoma, ne? Ko je meni osebno to bilo najlepše obdobje, meni je bila porodniška res fina in lepa stvar. Ja. Hkrati se pa spomnim, kako sem se že zelo hitro, tako po kakšnem mesecu, dveh, točno to, sama sebe začela mečkano zjutraj zbrcati in spraviti v red. Ne rabiš biti v najbolj razvlečeni trenerki doma in ne rabiš imeti figo na glavi 3 dni. In ta užitek, kljub temu, da si doma na porodniški, verjetno se sama tudi spominjaš teh občutkov, kako fino je, kljub temu, da si veliko doma, kljub temu, da si bolj kot ne samo z otrokom, ko si upereš glavo, ko zamenjaš tisto mogoče malo bolj razvlečeno. Ko si umiješ lase, si čist drug človek. Ja. Tako da to so majhne stvari. A si mogoče že prebrala kakšno knjigo od Markota Juhanta? On veliko predava tudi po šolah. In kljub temu, da je on oblečen zelo sproščeno, ne, je on v knjigi Mama in sinovi zapisal, če je mama urejena, sinovi, še posebej sinovi, imajo občutek, da je vse v redu. Čisto na psihološki ravni. Torej, cela stran, tako da na predavanjih imam fotografirano to stran in rečemo, ne, ker vsi ga poznamo, več ali manj vse mame ga poznamo. Ne. Evo, ne, torej, zagotovo zadovoljna, da tudi stroka, psihoterapeuti, psihiatri o tem govorijo. Ne. Lea, še bi lahko govorili, čisto premalo je tale ura za takšen ženski pogovor. Res me je veselilo, da si prišla. Hvala za vse koristne informacije in upam, da ob kakšni priložnosti spet ponoviva. Hvala lepa ti za res fajn pogovor, hvala za povabilo in vesela sem, da gojiš kulturo oblačenja. Hvala ti. Hvala.